Kuhinja. Omarica. Pripravimo zalogo hrane za izredne razmere. Upoštevajmo potrebe dojenčkov, starejših in bolnikov. Pripravimo plinski kuhalnik, odpirač za konzerve, žepni nož in podobno. Pomivalno korito. Pripravimo zadostno zalogo pitne vode, saj je lahko po potresu motena preskrba z vodo. O poškodbah vodovodnega omrežja ne pijmo vode, dokler ni sporočeno, da je neoporečna. Jeklenka. Plinske jeklenke namestimo tako, da ne more priti do poškodbe ali pretrganja gibke dovodne cevi. Gasilnik. Z gasilnim aparatom lahko sami pogasimo začetni požar.